Ubisoftova Watch Dogs serija mi je zanimiva že od samega začetka, pa čeprav do sedaj nisem do konca preigral še nobenega njenega dela. Do sedaj smo dobili dve poglavji in nobenega od njiju ne bi označil za kot res slabo igro, nasprotno, celo cenim pogum založnika, ki je želel s to serijo v odprti GTA-jevski svet unesti nekaj svežine. Tretji del se tokrat preseli v deževni London in če ste mislili, da slavne korporacije zaslužne hekanja kraljujejo samo v ZDA, potem se presneto motite. Dvig avtomatizacije in vohunjenja za prebivalci je v Združenem kraljestvu v močnem porastu, kar je znano hekersko organizacijo DedSec prisililo, da tudi v Londonu razvije svoje vejo, njihov cilj pa je, da zajezijo nadzor in vsaj malce pristrižejo krila vladi. Vse je potekalo kot po maslu, dokler enega dne DedSec ne odkrije velike zarote, med vohunjenjem po parlamentu naletijo na ogromne sode eksploziva, in samo naša hitra iznajdljivost prepreči tisto najhujše. A glej ga zlomka, za potaknjenim eksplozivom se je skrivala še ena hekerska organizacija Zero Day in ti sprožijo eksplozivna telesa po celem Londonu. Mesto je zavito v objem terorja in za vse težave obsodijo DedSec, medtem ko vlada v dejanju obupa celotno oblast nad mestom preda vojaški organizaciji Albion. Ta na to še bolj zategne uzde nadzora in cel London ima kamero nameščeno na praktično vsakem koraku, po ulicah se sprehajajo Albion vojaki, po zraku letajo droni, da bi bil pažur še večji, je v mestu ogromno moči pridobila tolpa z imenom, in tu se nahecam, The Kelly Family. Naša naloga je, da odkrijemo, kdo stoji za Zero Dayem in da zopet povrnemo nekdanji sloves organizacije DedSec. V takšno situacijo nas pusti Legion in skoraj takoj po uvodu nam je tudi predstavljena prej opevana funkcija novačenja novih rekrutov, s katerimi se na to podamo v nadaljne preigravanje. To je največja privlačnost in minus tega naslova, zato si ta mehanika na tem mestu zasluži bolj podroben ogled. Kot rečeno, zgodba pravi, da je ugled DedSec organizacije na nuli in zaradi nepravičnih obtožb je izgubila organizacija ogromno novih članov. Naša glavna naloga je zato rekrutiranje novih potencialnih kandidatov, ki bodo preko svojih talentov zanetili požar uporništva pri celotnem prebivalstvu. Legion zato za razliko od prejšnjih Watch Dogs iger nima enega osrednjega junaka, kot sta bila Aiden Pierce in Marcus Holloway, ampak to vlogo protagonista zaseda več oseb. Med sprehajanjem po ulicah lahko pristopimo do naključnega prebivalca in z enim pritiskom tipke ga lahko povabimo v svojo ekipo. Funkcija selitve v drug karakter ni tu samo zaradi lepšega, saj vsak od njih nosi posebne lastnosti ali pa tehnološke igračke, ki pridejo prav pri različnih situacijah, v katere se lahko zapletemo med opravljanjem nalog. Gradbinec lahko recimo prikliče ogromnega tovornega drona, na katerega lahko skočimo in se dvignemo na strehe stolpnic. Potem je tu bolj običajni heker, ki lahko vrže skozi špranjo pajkastega drona in tako odklene kakšna vrata ali pa izključi varnostni sistem. Potem je tu lokalni pretepač, ki se bolj izkaže v boju od blizu, za sabo pa nosi tudi utišeno strojnico za prikrito reševanje nalog. Tako lahko za vsako nalogo izberete bolj primernega kandidata, vendar pa to preklapljanje med osebami ni preveč strogo zapovedano. Praktično vsako nalogo lahko pravite s katerimkoli karakterjem, saj objektivi velikokrat ne zahtevajo nekih res specializiranih taktik. Končni cilj pri nalogah je ponavadi izmakniti kakšne podatke iz strežnika, predtem pa bomo morali rešiti kakšno uganko, ki je navadno sestavljena iz obračanja vezi po stenah. Ta mehanika vlamljanja je znana že iz predhodnika in če vam je že tam načenjala živce, potem imamo za vas res slabe novice, saj je to sortnega hekanja v Legion še več. Vedno sem bil mnenja, da bi Watch Dogs serija morala opustiti streljanje in se zanašati samo na skrivanje in hekanje, no vse zadnje smo neki dobri fantje, ki bi morali rešiti prebivalstvo pred zlobnimi korporacijami in košenje najetih vojakov nekako ni v izročilo s podajanjem zgodbe. Čeprav je v Legion večji poudarek na skrivanju in hekanju, lahko še vedno kadarkoli poprimete za orožje in naredite krvavi pokol. Žal je igra na področju spopadanja z nasprotniki komaj kaj napredovala, tako da ni zares uživanski na eden ne drug način. Pri tihem opravljanju naloge se skrivamo pred nasprotniki, jih napadamo iz zasede in jih vabimo v nakoli razpostavljene pasti. Še vedno ne moramo označiti nasprotnikov, tako da bi naredili bolj natančno taktiko sprehoda skozi stopnjo in tako velikokrat samo preprosto tvegamo in če nas že zasačijo, potegnemo ven orožje in se problema lotimo bolj konkretno.
pokanje je precej osnovno in je sestavljeno iz proženja orožij in repetiranja brez kakšnih res naprednih mehanik. Priporočljivo je, da pred streljanjem najprej poskušamo s pretepom, saj tako ne bomo sprožili alarma in dodatnih okrepitev. Boj na blizu celo vsebuje nekaj mehanik in je sestavljen iz normalnega in težkega napada ter izmika. To je treba malce kombinirati, saj ob golem pritiskanju enega in istega gumba nasprotniki blokirajo vse naše udarce. Watch Dogs ne bi bila Ubisoftova igra v odprtem svetu, če seveda ne bi ponujala stranskih dejavnosti, a tu me je založnik prijetno presenetil, saj je svet Legiona sorazmerno dovolj majhen, da te ob pogledu mape dejansko ne napade panika, poleg tega pa je stranskih nalog precej manj kot v drugih sorodnih Ubisoftovih igrah. Sicer so še vedno tu in med drugim boste lahko dostavljali pakete, sodelovali v britanski različici kluba golih pesti, onesposabljali vozila, ubijali VIP tarče in spreminjali transparente in table. Vse to vam bo prineslo različne valute, ki boste lahko vlagali v nakup novih oblek in mask ter v izboljšanje svojih tehnoloških igračk. Mesto Londona je res čudovito poustvarjeno in med raziskovanjem boste naleteli na vse večje znamenitosti, kot je denimo Londonsko oko, Big Ben in Buckinghamovsko palačo. Potrebno je kar malce privajanja, saj so ulice bolj ozke kot v kakšni GTA odpravi, poleg tega pa je treba računati tudi na to, da Angleži vozijo po napačni strani ceste. To na igranje vpliva veliko bolj, kot pa se nemara sliši in je lepa popestritev žanra odprtih svetov. Grafična igra v primerjavi s predhodnikom ni naredila večjega preskoka, malce pa me je mučila tudi optimizacija. Še posebej je bilo to opazno pri potovanju z dronom in sredi reke Temze, kjer je meja izrisovanja veliko večja. Watch Dogs Legion je na koncu povsem v redu igra, ki pa je svojo mehaniko igranja s komarkoli preveč napihovala. Sicer da to več raznovrstnosti, a hkrati smo s tem izgubili glavnega junaka, ki je imel svoje značilnosti, zaradi katerih se nam je priljubil. Zgodba bi lahko bila prav tako boljša in če ste mislili, da boste dobili kakšno globoko povest o nadzorovanju ljudi in o svobodi, potem to ne bo za vas. Legion se še vedno jemlje samo na pol resno, je pa zgodba veliko bolj odrasla kot po dvojki. Mimo grede ne morem, mimo dejstva, da skoraj vse pomembne vloge v igri zasedejo ženske. Za te stvari mi je navadno vseeno, ako skoraj vsako višjo funkcijo zaseda ženska, od pomembnih voditeljev na strani dobrih fantov do zlobnih grdavžev, potem to človek opazi. Dober primer tega je pretepaška nelegalna liga, kjer je 3/4 nasprotnikov ženskega spala. Več igralstva preprosto ni in prideš le decembra, kar je veliko škoda, se je Watch Dogs od vedno ponujal zanimivo mehaniko vdiranja v svet drugega igralca. Sicer ne dvomim, da bo decembra več igralstvo lepo nadgrajeno v primerjavi s predhodnikom, a zadevo ocenjujem v trenutnem stanju, kjer manjka velik del izkušnje. Legion me ni povsem razočaral, a tudi ni pretirano navdušil. Napredek v primerjavi s predhodnikom je minimalen in na mizi ostaja ogromno neizkoriščenega potencijala. Upam, da Ubisoft serijo nadaljuje, a v naslednjem delu bi si res želel bolj koreniti sprememb, ki bi popolnoma odpravila pomankljivosti prejšnjih iger, ne pa da jih poskušajo nadomestiti z napol upeljanimi mehanikami.